Torej, sam sem se odločil, da bom danes spregovoril predvsem o nečem, kar se ne sliši tako pogosto, torej podal neko drugačno mnenje od konvencionalnega, od tistega, ki nam ga pravzaprav iz dneva v dan podajajo etablirani mediji, režimi, zahodni mnenjski voditelji in tako naprej. Večkrat pogrešam namreč neko bolj subtilno poznavanje kulture tega sveta in pa različnosti, ki so velikokrat ignorirane. Zato vas bo morda marsikaj malce presenetilo o tem, kar bom govoril. Naj začnem s tem, da se bom zaskušal dotakniti štirih vidikov, torej ne samo zgolj tega vidika, v katerem smo do zdaj pravzaprav največ poslušali, to so človekove pravice oziroma demokracija, ampak tudi ekonomsko-socialnem vidiku bom govoril, pa o vidiku mednarodnih odnosov in pa končno tisto, kar se mi zdi bistveno in se velikokrat pozablja, to je religijski vidik seveda. Naj takoj povem, podam svojo izhodično tezo, da se mi zdi izjemno problematično, da se ustvarja nek vtis oziroma konstrukt, da stvari v arabskem svetu po začetku protestov potekajo premočrtno v neki pozitivni smeri. Da vse skupaj iz dneva v dan napreduje k pozitivnemu, uveljavlja se demokracija, uveljavljajo se človekove pravice, predvsem je to na nek način personificirana razprava v smislu, da se govori, aha, padli so ta in ta avtokrat, pripravlja se padec naslednjega in torej vse gre v pravo smer. To se mi zdi nepravilna razprava, treba se skupaj malce bolj problematizirati. Prvi vidik je ta, da ne bom predolg, torej je ta, da je treba podariti, da v Tuniziji in v Egiptu vse te množice vsekakor niso protestirale zgolj za človekove pravice in demokracijo oziroma proti avtokraciji, ampak po mojem mnenju saj enako tudi za večjo socialno pravičnost. Nemara ni naključje, da je do protestov prišlo najprej v dveh državah, kjer se je neoliberalna politika, verjetno ni treba pojasnjevati, kaj je neoliberalna politika, torej v največji meri uveljavila, torej pod Ben Alijem v Tuniziji od leta 87 v Egiptu od Sadata naprej. Torej, ko je v Kairu protestiralo tam okrog milijon ljudi, vsekakor je po moje ogromna večina hotela najmanj tudi socialno pravičnost, manjše socialne razlike. Pa bi rad rekel to, da dobivam včasih vtis, da se hoče podariti zgor ta vidik človekovih pravic in demokracije. Torej, da ne bom napačno razumljen, mislim, da bi bila optimalna situacija, če bi bilo uveljavljeno oboje, torej človekove pravice, demokracija in pa večja socialna pravičnost, torej ta socialna pravičnost, ki pravzaprav jo pogrešamo v celem svetu, ko so socialne razlike zaradi tega uveljavljenega neoliberalnega režima pravzaprav postale groteskne. Opozoril bi rad na to, da obstaja pa neka latentna napetost med obema konceptoma. Med konceptom človekovih pravic, ki je izrazito individualističen koncept in izhaja pravzaprav iz 17. stoletja iz anglosaškega okolja, torej če hočemo poznati torej same korenine, potem moramo seveda začeti brati Thomasa Hobbesa, Johna Locka. Torej, Macpherson govori o politični teoriji posesivnega individualizma, ali pa Hobbesa, ki pravi, da pravzaprav, ki poudarja prehod iz poudarka na naravnih obveznostih k naravnim pravicam in s tem utre pravzaprav pot liberalni misli. Torej, človekove pravice so individualistični koncept, na drugi strani imamo koncept socialne pravičnosti, ki je seveda kolektivistični koncept. Bliže tipičnim tradicionalnim družbam in pa zelo blizu, to želim še posebej izpostaviti islamu kot kulturni in religijski
entiteti, če lahko tako rečem. Torej, če je mogoče islam s čim zelo najbolj koncizno oziroma pregnantno označiti, je to socialna pravičnost. In to moramo imeti pred očmi. Torej, mislim, da obstaja neka napetost med tema dvema konceptoma in tukaj bi se rad navezal na, mislim, da eno najboljših knjig o neoliberalizmu, ki jo je podal David Harvey, A Brief History of Neoliberalism. On namreč govori o tem, da je vsako gibanje, ki poudarja individualne svoboščine, že ranljivo za to, da postane inkorporirano v neoliberalni objem, neoliberalni miselni krog. Eno, veste, sporednice se mi vseljujejo s tem, kar se danes dogaja v arabskem svetu in pa letom 68 študentskimi protesti. Tudi takrat so študenti protestirali za večje individualne svoboščine in pa za socialno pravičnost, pa se nemara niso najbolj zavedali, da gre za kontradiktornost. Namreč prav na tem poudarjanju individualnih pravic so neoliberalni ideologi, ki so se kotili v inkubatorju različnih think tankov, The Heritage Foundation in tako naprej, torej zajezdili ta diskurs individualnih pravic in vemo potem po Thatcherjevo in pa Reaganom uveljavili to paradigmo, ki jo pravzaprav na žalost živimo danes in jo živimo zmeraj bolj zgleda. Tako da to je treba imeti pred očmi in skratka, ne bi izključil možnosti, da se želi včasih skozi poudarjanje na Zahodu tega koncepta človekovih pravic, pravzaprav skozi stranska vrata pripeljati na nek način neoliberalni sistem v tisti del sveta, v katerega ni uspel do sedaj prodreti. Muslimanski svet je namreč, torej ta milijarda 600 milijonov ljudi je edini del sveta, v katerega neoliberalizem ni široko in sistemsko prodrl. Katero koli knjigo o neoliberalizmu se boste odprli tam, torej Južna Amerika, ja, Azija, ja, Indija seveda dobesedno maršira v neoliberalizem, ne pa muslimanski svet kot tak. Ne pravim pa, da v nobeno državo določeni elementi niso prodrli. Drugi moment je ta, ki ga je po mojem mnenju gospod Weigel izjemno lucidno odprl. Namreč na vse zadeve, a veste, to, kar se dogaja, je seveda neka fascinacija, ampak če kje potem na Bližnjem vzhodu velja pravilo historija magistra vitae, se pravi zgodovina je učiteljica življenja. Torej, Bližnji vzhod slej ko prej moramo gledati skozi paradigmo strukturalistične teorije mednarodnih odnosov, ki po mojem mnenju ustrezno ugotavlja, da v času kolonializma, torej ta pojem je bil dvakrat že po mojem mnenju zelo ustrezno omenjen, torej to je neko obdobje, ki je povsem politično, družbeno, ekonomsko, socialno predrugačilo Bližnji vzhod, torej v tem času je Bližnji vzhod postal periferija, podrejena zahodnemu jedru, podrejena skozi politično fragmentiranost, torej deli in vladaj, zato so poskrbeli kolonialni gospodje, skozi ekonomsko monokulturnost in navezanost na izvoze zgolj enega primarnega produkta in pa tudi skozi spostavitev zelo kooperativnih klientskih elit v arabskem svetu. In torej, ko so začeli padati, ko sta tunizijski in egipčanski režim padla, smo na nek način opozarjali, se je opozarjali na neko potencialnost, podarjam potencialnost. Potencialnost, da če bi šel ta proces naprej in bi te klientske elite v Egiptu in Tuniziji in drugod padale, da bi se morda lahko zatresla ta izrazita podrejenost arabske periferije od zahodnega jedra. Ampak, po mojem mnenju, ta potencialnost ni bila izkoriščena, nič dobro ne kaže v tej smeri. Egipčanski režim, kot je že gospod Weigel podaril, Mubarak je padel, to je bila samo personifikacija režima, vojaškega režima. Naj upozorim, Britanci so po letu 1882 naprej, ko so zasedali Egipt, sami vzpostavljali vojsko. 1890 so na njeno čelo kot car Sirdarja postavili Horacija Kitchenerja. Prva naloga te vojske je bila zadušitev upora v Sudanu.
Torej, hočem reči, kolonialne sile so vojske ustvarile zato, da bi pomagale kolonialni državi, ne zato, da bi branile države pred zunanjimi sovražniki. In torej, kljub temu, da je Mubarak padel, ta vojaška hunta še vedno zelo kooperativno sodeluje z Zahodom oziroma ZDA, ne nazadnje zato, ker prejema od ZDA vsako leto 1,3 milijarde dolarjev pomoči in ker se večina najbolj sposobnih egipčanskih vojaških častnikov izobražuje na ameriških vojaških univerzah. Vsem času, veste, ko smo veliko govorili o tem, kaj bo z Mubarakom protesti, sta bili ameriško vojaško vodstvo in pa egipčanski vojaški režim ves čas na zvezi. Ta povezava ostaja naprej. In še bolj pomemben moment, tudi že po mojem mnenju zelo ustrezno omenjen, Libija. Upal bi si tvegati tezo, da je v Libiji zahodno jedro subtilno vrnilo udarec nazaj. Torej, gre pravzaprav za to, da če je res v predvsem na severovzhodu Libije prišlo do nekega, saj v določeni meri legitimnega upora proti Gadafijemu režimu in proti temu, da je Tripolitanija vse leta 1969 naprej pravzaprav dominirala Cirenajki in jo tudi in si jo podrejala in jo tudi na nek način izčrpavala. Torej, treba reči, da se zdi, da se v Libiji zgodilo tisto, kar se je pravzaprav do zdaj dogajalo že na Kosovo in pa v Južnem Sudanu. Da zahodne sile jedra subtilno instrumentalizirajo legitimne upore in si jih lepo prisvojijo za to, da služijo njihovim interesom. In v tem smislu torej, ta vojaška akcija, ki je bila pravzaprav od samega začetka usmerjena proti rušenju Gadafija, je pomenila po mojem mnenju eklatantno kršitev resolucije 1973 in je pravzaprav dokazala, da je ta izjemno občutljiv koncept humanitarne intervencije, v zadnjem času se govori o responsibility to protect, izjemno problematičen, ker se lahko zelo hitro sklicuješ na človekove pravice in rušiš režime, kjerkoli ti pač ne ustrezajo. Ker se govori o novi Libiji, bi sam rekel, da gre morda za novo, staro Libijo. Obnovljena je bila kontinuiteta. Kralj Idris, ki je vladal Libiji pred Gadafijevim prevzemom oblasti, veste, je imel ves čas močno podporo zahodnih kolonialnih sil. Že leta 50 je hotel ustanoviti svoj neodvisni emirat v Cirenajki, podprli sta ga Velika Britanija in Italija, pozneje pa, ko je generalna skupščina prisilila Veliko Britanijo, Francijo in Italijo, da morajo razmišljati o širši Libiji, ne samo o Cirenajki, so Britanci seveda ustrajali, da je treba Idrisa postaviti na čelo celotne Libije. In do leta 1969 je bila Libija povsem jasno del zahodnega bloka, prozahodnega bloka v arabskem svetu. In to seveda Gadafiju kot naserističnemu častniku ni bilo povšeči in je tudi zaradi tega rušil ta režim. In pa tretji moment, ki bi se ga dotaknil, je religijski. Torej, treba je izpostaviti, da ima odločilno vlogo pri tem, ali nek režim lahko ostane na oblasti ali ne, oziroma glede vprašanja, kakšna je možnost, da bi padel populacijska sestava v neki državi. Predvsem religijsko, etnično, plemenska sestava. Povedano bolj simplificirano, v državah, kjer je homogeno prebivalstvo, vladari lahko mnogo hitreje padejo. Torej ni naključe, da sta tunizijski in pa egipčanski avtokrat padla tako hitro. Kaj ti v tistih državah, kjer se režim lahko zanese na določeno specifično religijsko, etnično, plemensko, regionalno skupino, tam bodo dogodki zelo turbulentni in tisto, kar je morda najbolj nevarno, lahko vodi v državljanske vojne. To se pravzaprav na nek latentni način že dogaja v Jemnu in Siriji. V Jemnu, čisto konkretno, se predsednik Ali Abdullah Saleh lahko nasloni tam na približno 30% sunitskega šafitskega prebivalstva, katerimu se lahko pokaže oziroma prikazuje kot branik enotnosti države pred šiitskim zajditskim uporom na severu
in pa pred secesionizmom nekdanje britanske kolonije Aden. Torej, verjetno mi treba posebej upozoriti, da Jemen se je leta 1990 združil iz dveh držav. Ena nikoli ni bila kolonizirana oziroma kolonizirana, druga pač je bila med leti 1839 in 1967 britanska kolonija. Ampak še bolj pomembna in še bolj drastična se mi zdi Sirija. Tam dogajanja preprosto ni mogoče razumeti brez poznavanja religijskih elementov. In to, da se ves čas govori o tem, da protestniki protestirajo za demokracijo, človekove pravice, režim pa zgolj z represijo pobija te protestnike in vsi ostali arabski režimi si želijo to prekinta, veste, to je neko praskanje po površju. Moramo je to globino, torej, ker če religijske komponente ne razumemo, potem tega ne moramo razumeti. Namreč dejstvo je, da se lahko sirski režim zanese na podporo 12-15% alavitov oziroma nuseritov, to je specifična šiitska ločina, s katerimi je pravzaprav ta basistični režim od leta 1963, ko je na oblasti, dobesedno napolnil vojsko in varnostne sile. Zato te varnostne sile in vojska ostajajo bolj ali manj zveste temu režimu. Se pa režim, po mojem mnenju, lahko zanese tudi na podporo ali pa saj na določeno podporo ali pa indiferentnost, v najslabšem primeru, 6% druzov, ki so tudi specifična šiitska ločina, in pa 2% nizaritov, to je podločina ismailitov, tam okoli Salamije. Torej, pa kristjani, seveda 9% kristjanov, predvsem jakobitov, torej tudi ne bo tako lahko prestopilo na stran protestnikov. Hočem reči, da hočeš nočeš na podlagi religijske logike v Siriji proteste generirajo sunitska populacija. Ni naključe, da so se začeli vderi na jugu, torej sunitsko, plemensko, tradicionalno okrožje. In torej tudi danes se ljudje v Siriji precej po tej religiji, ali pa ne bom rekel popolnoma, ampak v največji meri po tej religijski ločnici opredeljujejo. In kar je tudi pomembno, tudi zunanje reakcije so religijsko generirane oziroma motivirane. Naj upozorim na nekaj. Kako si razlagati to, da iste države, ki so podprle represijo bahrajnskega sunitskega režima proti šiitskim dvanajstniškim protestnikom na Bahrajnu in celo ne zgolj podprle, ampak celo z lastnimi silami sodelovale v represiji nad temi protestniki, danes v Arabski ligi zagovarjajo in so dosegle suspenz Sirije, v kateri seveda tisti z druge strani, to je šiitsko vodeni režim, zatira naše sunitske protestnike. Ali je to vrstna uporaba dvojnih meril legitimna? A vi ste, tle ne smemo biti preveč naivni na Bližnjem vzhodu oziroma v arabskem svetu. Vse od leta 2003, ko so Američani zrušili sunitsko dominiran režim v Iraku in so Iraku zavladali šiiti, vse od tedaj poteka sunitsko-šiitski boj za prevlado. In od Irana do Libanona se je spostavil tako imenovani šiitski pol mesec. Če le pade Sirija v sunitskih očeh, potem se ta šiitski pol mesec prekine. In še nekaj bi podaril, vsi poznamo zgodbo iz te protestniške strani, v smislu, kako je režim brutalen, zatiran in tako naprej, le malo naporov preloženih v to, da bi poznali režimsko plat medalje, treba je empatično tudi to plat poznati, namreč, a veste, alaviti, ki so na oblasti, ne bodo tako lahko izročili te oblasti. Zaradi dveh razlogov. Prvi je ta, da imajo dolga stoletja zgodovinske izkušnje deprivilegiranosti in zatiranosti strani sunitov. Te alaviti, torej najbolj simbolno se je to izražalo na ta način, da so sunitsko dominirani režimi gradili mošeje za te alavite in jih tlačili v mošeje. Te alaviti namreč molitev ne upravljajo v mošejah. To je ena od specifik te šiitske podločine. In pa Ibn Tajmija, torej vsi sunitski
ideologi so bičali to šiitsko podločino. In pa drugi razlog je ta, da bojijo se maščevanja. A veste, vsak novi protestnik, ki pade, krepi ta strah režima oziroma celotne levitske skupnosti pred maščevanjem. Tukaj bi rad neko sporednico povleku, da bo morda stvar bolj prezentna, namreč veliko krat veste, da se uporablja neko omenjanje Hame iz leta 82. Februar 1982, ko je Hafiz al-Asad, oče današnjega sirskega predsednika, brutalno zatrl upor v Hame, 20 tisoč ljudi pobil. Seveda, z intelektualnega in humanističnega vidika je to vsekakor bil zločin, treba ga obsoditi. Ampak iz strokovnega vidika je treba vrisati politični kontekst. Od trenutka naprej, ko je bil Hafiz al-Asad februar 1971 izvoljen za predsednika, so sunitski muslimanski brati v Siriji trdili, da aleviti niso niti muslimani, niti al-Kitab, se pravi ljudje knjige. Ko je al-Asad starejši junija 1976 na podlagi zelo kompleksnih razlogov interveniral v libanonski državljanski vojni na strani kristjanov maronitov, so muslimanski bratje proti njemu razglasili džihad, se pravi sveto vojno. Med leti 1976 in 1979 so se vrstili umori pomembnih članov sirske družbe, akademikov, zdravnikov, odvetnikov, tožilcev in tako naprej, prihajajočih iz alavitske skupnosti. Leta 1979 je prišlo do napada islamistov na topniško šolo v Alepu, v kateri je bilo pobitih 32 nusajritskih oziroma alavitskih slušateljev. Ko je tudi sam Hafiz al-Asad ušel v atentat v 1980, potem je pa, veste, je to izbilo sodo dno. Je pa kar naenkrat napovedal, seveda, tudi pod otisom tega nabiranega resentimenta alavitskega, torej totalno vojno sunitskemu bratstvu in to se je potem rezultiralo v Hami. Skratka, hočem reči, ne smemo biti preveč naivni in pa mislim, da dialog bi bila edina prava rešitev v Siriji. Alavitski režim bo ustrajal skoraj do zadnjega pri oblasti in to lahko vodi samo državljansko vojno. Državljanska vojna pravzaprav že poteka, orožje in finančna sredstva že prihajajo v Sirijo iz sunitskih držav. Hvala.